Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. Oddajo Gospodarski pregled začenjamo v Krškem, kjer so v zdravstvenem centru Aristotel zgradili novo poslovno stavbo. Ta jim bo omogočala lažje izvajanje ter širitev dejavnosti, zaposlenim in strankam pa prijetne prostorske pogoje. Slavnostnim prerezom traku so v zdravstvenem centru Aristotel v družbi številnih povabljenih slovesno pozdravili novo poslovno stavbo, ki so jo zgradili v letošnjem letu. Novi poslovni prostori so pomembna pridobitev za zdravstveni center, v katerem zadnjih 18 let izvajajo splošno in specialistično zdravstveno dejavnost. Podjetje je pričelo s poslovanjem z dvema ambulantama, torej z eno ambulanto družinske medicine in pa z eno ambulanto medicine dela, prometa in športa. Skozi leta smo pač organsko rastli in dejansko pridobili še koncesijo za še dodatno družinsko ambulanto, za dve ambulanti referenčne ambulante, v bistvu, ki sodijo k družinski medicini. Imamo svojo verificirano laboratorijsko diagnostiko. Od vsaj zadnjih 6 let že se ukvarjamo tudi z ultrazvočno ambulanto, ambulanto za osteoporozo. Kasneje so se jim pridružile še druge dejavnosti, kot sta nevrološka in internistična kardiološka ambulanta. Od lani izvajamo že tudi laserske posege, zdravljenje urinske inkontinence in pa pomlajevanja nožnice in pa tudi laserske kirurške posege razne. Zadnje 2 leti pa je stalnica programa tudi promocija zdravja na delovnem mestu, kjer uspešno sodelujejo s podjetji Posavske in Dolenjske regije. Z rastjo podjetja in širjenjem dejavnosti so rasle tudi prostorske potrebe, zato so se že pred nekaj leti začeli ozirati po novi lokaciji. Na koncu smo pristali pri tej in verjamem, da v življenju je vse nekako se poklopi in je namenjeno in verjetno je bilo namenjeno, da smo tukaj. Verjamem, da smo dobili izvrstno lokacijo, ki je v centru mesta. Želja je bila v bistvu, da ostanemo na vidmu, ker je veliko naše populacije, ali pa bom rekla, glavnino populacije Krškega je v bistvu na vidmu, ne pa na ostali. In tudi nekako menimo, da ne sodimo v trgovinski center. To je bilo naše vodilo veščasno. Z novo stavbo so želeli zagotoviti dobre delovne pogoje za zaposlene ter prijetno in toplo okolje za stranke. Dejstvo je, da tudi to, da smo do tega prispeli, se moram zahvaliti tudi vsem podjetjem dejansko, s katerimi sodelujemo. V bistvu nas ne zapuščajo, pomeni, da so z našimi storitvami zadovoljni in skupaj v bistvu razvijamo neko novo dodano vrednost v mestu. Zdravstvenemu centru Aristotel je agencija Bisnode letos podelila zlato boniteto odličnosti, kar pomeni, da poslujejo nadpovprečno dobro, kljub temu, da gospodarski pogoji za poslovanje niso najboljši. Žal, trenutno bom rekla, v danih razmerah v bistvu je zadeva zelo nestabilna. Niti slučajno ni trenutna klima naklonjena zasebni dejavnosti v zdravstvu, vendar jaz pa menim, da bi se morda tudi javni zavodi marsikaj od nas lahko naučili. Predvsem o vodenju nekaterih zadev. Naložba v novo poslovno stavbo je bila vredna 1,5 milijona evrov, od česar so 0,5 milijona zagotovili sami, ostalo pa je posojilo podjetniškega sklada, ki ga bodo vračali prihodnjih 10 let. Med drugim smo v okviru te investicije nabavili tudi najsodobnejši nov Philipsov ultrazvok, s katerim bomo med drugim delali vse preiskave, ki smo jih že danes delali. Dodatno pa bomo delali tudi snemanje zarodkov, torej to, kar so danes mamice odhajale recimo v Domžale na te posnetke, bo danes ginekologinja delala to pri nas in boste lahko to naredili tudi pri nas. V novi stavbi bosta delovala tudi 2 podnajemnika, ki bosta izvajala rehabilitacijsko-vadbeno ter zobozdravstveno dejavnost. Novost sta tudi ortopedska ambulanta in estetska medicina, ki jo bodo izvajali sami. Kjer pa se bo ukvarjalo z raznimi estetskimi posegi, polnili, mikropilingi, nego medicinsko, ampak dejansko bo to izvajala zdravnica, ne pa kozmetičarska. Torej, to je na malo na drugačnem nivoju, med drugim je še medicinska pedikura in pa lasersko-ginekološki posegi in lasersko-kirurški posegi. Kot posebnost bo v poslovnih prostorih zaživela tudi kavarna, kjer bodo ponujali zdrave napitke in prigrizke. Alkohola ne bo najti, bodo pa zato postregli z najboljšo kavo v mestu, je še zagotovila direktorica zdravstvenega centra Aristotel. Nadaljujemo pa v Sevnici. Območna obrtno-podjetniška zbornica Sevnica v letošnjem letu praznuje 40-letnico delovanja, ki so jo obeležili s slovesnostjo v tamkajšnjem športnem domu.
Območna obrtno-podjetniška zbornica Sevnica danes združuje okoli 270 članov iz različnih panog z območja občine Sevnica in delno tudi občine Škocjan. Prevladuje ta predelovalna branža, dosti imamo močne prevozništvo, močno gradbeno mehanizacijo, pa potem, da ne govorim o lesni, kjer je Sevnica sigurno prva po številu lesarjev med vsemi slovenskimi zbornicami. Pred leti je bilo število članov zbornice nekoliko večje. Približno 20% osip pa je povzročila tedanja politika z uvedbo prostovoljnega članstva, ki je po besedah Krošlja zbornici povzročila veliko škodo. So agitirali med članstvom, da bo pač tistim hranjenim prispevkom za zbornico, bom rekel, obogatela. Cilj ni bil to, ampak cilj je bil razbiti enotnost organizacije, ker če smo razbiti, če smo manjši, pa ne enotni, potem je še lažje delati z nam, kot je sicer. Ne. Krošelj še opozarja, da obrtniki nimajo svojega sindikata in se združujejo edino v okviru zbornice. Na zbornici le dobijo strokovno pomoč, na zbornici dobijo vse, kar, bom rekel, mali obrtnik, ki nimajo svojega kadra, ki nimajo svoje pravne službe in podobno. Ko pride do problemov, potem nas najdejo, ne, oziroma naše strokovne sodelavce. Ob 40-letnici delovanja so se spomnili tudi začetkov podjetniškega povezovanja, posebno pozornost pa so namenili tudi prihodnosti. Podjetniki se namreč v iskanju kadrov vse pogosteje povezujejo s šolami in v ta namen so nekdanji in sedanji učenci šolskega centra Krško Sevnica pripravili razstavo svojih izdelkov, na kateri so prikazali svoje obrtniške spretnosti. Je praksa, ja, da poskušamo najti nekako vse načine, da približamo šolo gospodarstvom in gospodarstvo našo šolo. Predvsem pa je to promocija ne samo naše šole, ampak dijakov. In tak prisni stik z gospodarstveniki, pri katerih bojo naši dijaki, ki so danes tukaj morda nekoč dobili delo. Tako so tudi dijaki na razstavi predstavili svoje najboljše in inovativne izdelke, od svetlobnih efektov do aluminijaste kitare. Mladi pa so nam zaupali tudi, kako gledajo na prihodnost deficitarnih poklicov, kot so varilci ali kovinarji, ki jih tudi v Posavju primankuje. Za varilce mislim, da še je poklic, ker če dalje več se tudi uporablja v nuklearki, zdaj, ko so te remonti, še dalje več varilce potrebnih, pa tudi do taki domači mojstri, kot so, ne, se tudi v njih veliko dosti nuca, ker zdaj vsak nuca neko kovinsko grado doma, da je recimo umetnostna in je to, ker je poklic prihodnosti. Povezovanje med obrtniki in podjetniki ter šolstvom pa prinaša koristi za obe strani. Podjetnikom prinese želen kader, dijakom pa zaposlitev. V Sevnici je z odprtjem poslovalnice Lidla zaživel nov trgovsko-poslovni center Šmarje, kjer naj bi v prihodnje zraslo še nekaj objektov. Hkrati pa je izgradnja cone prinesla tudi nekoliko spremenjeno prometno ureditev na tem območju. V zadnjih mesecih je ob vstopu v Sevnico rasel nov objekt, prvi v novem trgovsko-poslovnem centru Šmarje. V njem so v teh dneh odprli poslovalnico trgovine Lidl, ki je šele druga v Sloveniji zgrajena skladno z novim konceptom. Nekoliko više je zgrajena je po nekih bolj udobnih standardih za tako za kupce, kot tudi seveda za zaposlene. Naši kupci bojo veseli, da prinaša nova trgovina tudi podaljšan blagajniški pult, kar pomeni nekoliko lažje in hitrejše nakupovanje zanje. Potem seveda sanitarije za kupce, trgovina ima tudi več steklenih površin, kar zagotavlja več naravne svetlobe. Ob gradnji pa so upoštevali tudi trajnostne usmeritve in okoljske standarde z ugradnjo toplotne črpalke, ki po uporablja toploto iz hladilnih naprav, kar pomeni, da v bistvu v času, ko je treba ogrevati, recimo zdaj po zimi, se poslovalnica oziroma trgovina ogreva z toploto iz hladilnikov, kar je v bistvu manjša obremenitev okolja. Nakup zemljišča ter izgradnjo objekta in spremljajočih prometnih ureditev je prevzela krška družba Kostak in projekt tudi uspešno pripeljala do konca.
To je bilo od pridobivanja zemljišča do gradbenega dovoljenja in evo, danes rečemo 14 dni pred rokom, kateri je bil v pogodbi. Pogodba z Lidmo je vedno zahtevna pogodba, ker so to multinacionalka, ko ima svoja pravila in zelo težko je to spreminjati. Kot dodaja Muha, je imel projekt tudi Hibo, ureditev krožišča na vhodu v trgovsko poslovni center. 10 let to križišče, kateri je na vhodu v Lidl, je bilo nevarno križišče in država niti centa v to ni vložila, ni nič naredila in zdaj, ko smo se mi kot investitor pojavili, je skušala čim bolj zahteven rondo krožišče postaviti pred nas in mi smo tudi to naredili. Gradnja je v zadnjih mesecih povzročila nekaj gneče, vendar pa je bila nova prometna ureditev pogoj, da se je to območje sploh lahko začelo urejati. To novo krožišče ima svojo posebnost, kajti objekt kot standarden objekt bi bil za to območje nesprejemljiv, kajti izvoz iz industrijske cone terja prevoze izrednih prevozov in je nekoliko drugačno krožišče in je krožišče pod vtisom industrije, ki je v Sevnici delno spremenjeno zaradi izrednih prevozov. Na krožišču pa so že postavili tudi skulpturo kopita, ki ponazarja 130-letnico kopitarne, najstarejše tovarne v Sevnici. S prometnimi ureditvami tega območja bodo nadaljevali tudi v prihodnje, saj v kratkem času pričakujejo tudi ureditev nadvoza nad železniško progo, ki bo omogočal varnejši prehod tako vozilom kot tudi pešcem. Nadaljna gradnja pa je načrtovana tudi na območju trgovsko-poslovnega centra Šmarje, kjer naj bi v prihodnjih letih zaživelo še nekaj trgovin. Agencija za radioaktivne odpadke v letošnjem letu praznuje 25-letnico delovanja. Na tiskovni konferenci, ki so jo pripravili ob tem jubileju, so podrobneje predstavili aktivnosti pri načrtovanju in izgradnji odlagališča za nizko in srednje radioaktivne odpadke. Po pridobitvi lokacije in po potrditvi investicijskega programa v letu 2014 so bila v letu 2015 pridobljena vsa zemljišča, zaključene terenske raziskave, v letošnjem letu pa poteka razpis za pripravljalna dela, ki bi se lahko začela že letos, pojasnjuje direktor Agencije za radioaktivne odpadke Tomaž Žagar. Sporedno se pripravlja gradbena dokumentacija, potrebna za izdajo dovoljenj. V okviru tega je tudi že naročen prvi prototipni zabojnik, ki bo uporabljen za testiranje in certificiranje. Kolikor se te postopki izpeljajo kot načrtovano, bi lahko pričakovali gradbeno dovoljenje v prvi polovici leta 2018. Gradnja bi predvidoma potekala 3 leta. Začetek obratovanja bi bil v letu 2021, seveda, če bodo pravočasno izpeljani vsi postopki za pridobitev gradbenega dovoljenja. V nadaljevanju nas čaka postopek presoje vplivov na okolje, postopek presoje čezmejnih vplivov in pa pridobitev soglasja uprave za jedrsko varnost k gradnji objekta odlagališča. Investicijski program predvideva višino naložbe v znesku 157 milijonov in pol v primeru, da bodo v odlagališču shranjeni le slovenski odpadki. Če bi k projektu pristopila še sosednja Hrvaška, ki se do tega sicer še ni opredelila, bi se projekt podražil za dobrih 21 milijonov. Ta ponudba Hrvaški za možnost skupnega odlaganja v Sloveniji je bila lansko leto strani ministra Petra Gašperšiča podana Hrvaški na sestanku meddržavne komisije. Vendar do danes odgovora s strani Hrvaške pa še nismo prejeli. V primeru partnerstva bi projekt zahteval izgradnjo še enega silosa, vendar ne prej kot pred začetkom razgradnje nuklearne elektrarne Krško. Žagar je še dodal, da bodo po koncu obratovanja krške nuklearke in reaktorja Triga morali prevzeti odgovornost za izrabljeno gorivo oziroma visoko radioaktivne odpadke. Glede na majhnost slovenskega programa se v tem področju razvijamo 2 scenarija. En je, da bo potrebno poskrbeti za te odpadke na svojem teritoriju, drugi pa je iskanje mednarodnih rešitev skupaj z drugimi podobnimi manjšimi državami v Evropi ali širše. Državno upravo na lokalni ravni že 20 let predstavlja 58 upravnih enot, ki so bile ustanovljene na ozemlju nekdanjih občin. Med te sodi tudi upravna enota Brežice, ki je 20-letnico delovanja in 10-letnico od vselitve v nove poslovne prostore obeležila s priložnostnim programom. Upravna enota Brežice v letošnjem letu obeležuje polnih 20 let delovanja kot samostojni državni organ.
Po 10 letih domovanja pod isto streho z brežiško občino se je preselila v nove prostore. Sodelovanje med njima pa je ostalo tesno in kakovostno, še posebej po sprejetju novega občinskega prostorskega načrta, meni brežiški župan. Dobro sodelovanje, ki je že bilo v preteklosti, ko smo bili v skupni hiši, se nadaljuje še predvsem tem, da se že poskušajo določene stvari nekako razrešiti, preden pride do problemov, tudi z nasveti, in tudi imajo redne koordinacije naši prostorski oddelek in pa ljudi na tu, da lažje razjasnijo si tudi naše prostorske plane oziroma da tudi od njih dobimo tiste najbolj pogoste težave in potem poskušamo vključiti to v prostorske pakte. Kaj mi delujemo eni in drugi vsak v okviru svojih pristojnosti do istih ljudje, do istega okolja, tako da nam je skupni cilj razvoj tega okolja, tako da ves čas lahko rečem 20 let dobro sodelujemo z lokalno skupnostjo. V stavbi upravnega centra, ki ima 4600 kvadratnih metrov površin, upravna enota zaseda 1350 kvadratnih metrov. Mi smo prepustili 960 kvadratnih metrov poslovnih prostorov občini, tako da se občinska uprava lahko, rekel, normalno poslovala. Druga stvar je, da smo tukaj v relativno devastiranem prostoru mestnega jedra nadili tako stavbo, ki je dobra in ki je lahko ponos tudi vsem nam. Skratka, imamo tudi dobre pogoje za delo uslužbenci, kakor tudi stranke. Skratka, to so vse pozitivne stvari te investicije. Na dogodku je bil prisoten tudi minister Koprivnikar, ki je nedavno podpisal dokument o združevanju finančnih služb 9 upravnih enot. Gre za konkreten korak v smeri izboljšav sistema dela upravnih enot in prvo občutno organizacijsko spremembo upravnih enot po letu 1995. Pilotni projekt se že izvaja. To pomeni, da bomo na 2 območjih združili vse finančne službe večjih upravnih enot v 2 nosilnih. Pričakujemo dobre rezultate, potem bomo pa postopno, tako kot vedno delamo, nadaljevali to tudi na ostalih upravnih enotah. Projekt na dveh regijah je dejansko že začet. Projekt prinaša racionalizacijo in višjo kakovost dela. Ta projekt prinaša to, da na mesto v končni fazi, da bomo imeli na 58 upravnih enotah 58 finančnih služb, bomo imeli mogoče 8-12 finančnih služb, ki bojo vršile storitve za vse upravne enote. Načelnik brežiške upravne enote spremembe pozdravlja. Menimo, da po 20 letih dela so se pokazali tudi neke reči v poslovanju, ki jih treba spreminjati. Menim, da so državni organi na lokalni ravni premalo povezani horizontalno in to so eni od prvih ukrepov, ki sledijo, bi rekel, tistim intencam strategije razvoja javnega sektorja in državne uprave. To gre v to smer in menim, da tudi tukaj treba nekaj narediti v smeri racionalizacije. Zaradi združevanja podpornih finančnih služb ne načrtujejo presežnih zaposlenih, zatrjuje Koprivnikar. Na Regionalni razvojni agenciji Posavje so pripravili predstavitev javnega razpisa za ugodne kredite v okviru garancijske sheme Posavje. Na Regionalni razvojni agenciji so skupaj s 6 posavskimi občinami pripravili garancijsko shemo za predfinanciranje projektov, ki se bodo izvajali v javnem interesu. V shemi sodelujejo 2 banki, to je NLB banka in pa Delavska hranilnica, ki bosta nudili ugodne kredite. Regionalna razvojna agencija pa nudi garancije za te kredite v višini od 50-80% kredita. Sredstva za razpis je v različni višini namenila vsaka od 6 posavskih občin, razpis pa bo odprt do porabe sredstev občin oziroma najkasneje do konca novembra prihodnje leto. Na razpolago je skupno 1 316 000 evrov. Posamezen vlagatelj pa lahko pridobi kredit v maksimalni višini 60 000 evrov oziroma garancije v maksimalni višini 48 000 evrov. Minimalna višina kredita pa je 5 000 evrov. Regionalna razvojna agencija ima sicer 2 produkta na tem področju. Ena je vključena v regijsko garancijsko shemo, kjer ponuja pač garancije za kredite za podjetja. Ta shema je pa pač namenjena za dodeljevanje kreditov za garancijami, za predfinanciranje pač odobrenih projektov, seveda, ki so v javnem interesu. Kot dodaja Šerpčeva, se je nekaj interesentov že izkazalo.
Predvsem je težava seveda toliko časa zalagati sredstva za izvedbo projektov, dokler pač se ne vlagajo zahtevki in se ne, seveda sredstva ne dobijo nazaj. Zato je tudi ta produkt nastal v okviru garancijske scheme Posavja. Direktor Regionalne razvojne agencije Posavje ob tem še dodaja. Z velikim veseljem lahko tudi povem, da so me danes sodelavci obvestili, da je naš razpis, naš finančni inštrument posavski, top finančni inštrument tega tedna po časniku Finance, kar nas izjemno veseli in smo prepričani, da so tudi strokovnjaki znali prepoznati kvalitetni inštrument za posavske, za posavske gospodarske družbe, nevladne organizacije in ostale. Center za ravnanje z odpadki Spodnji Stari grad pogosto obiščejo različne skupine ali posamezniki, ki imajo možnost ogleda delovnega procesa in tehnološkega sistema kot primera dobre prakse. Obiski prihajajo tudi iz tujine, naša ekipa pa se je pridružila skupini z Hrvaške. Udeleženci izobraževanja in njihovi mentorji iz Ljudske univerze v Umagu so Center za ravnanje z odpadki obiskali kot primer dobre prakse ravnanja z odpadki. Danas smo ovdje jer smo nositelji jednog europskog projekta pod nazivom S nama na zelenu granu. Projekt je iz područja zaštite okoliša i održivog razvoja. U okviru projekta su skupaj s partneri razvili izobraževalni program za odrasle, u okviru katerega su 30 udeležencev iz Umaga in Pulja teoretično in praktično izobraževali s področja sortiranja in recikliranja odpadkov. I evo nekakav završetak, lijepi završetak je planiran posjet vašem centru, centru Koštak, da bi vidjeli kako izgleda moderna jedna sortirnica sa postrojenjem, budući da mi još uvijek nemamo sve uvjete za pravilnim odvajanjem otpada. Taki centri podobni se pa zdaj začinjaju razvijati in graditi na hrvaškem području, tako da se zainteresirani da vidijo kako je to v bistvu poteka pri nas. Pokazali bomo te osnovne proizvodne procese, ko se pri nas dogajajo, malo bomo opisali na kakšen način se sploh v Sloveniji zbirajo odpadki, kakšna je zakonodaja in glede na to, kako mi in pokazali v bistvu na kakšen način mi to zakonodajo tudi uporabljamo v procesu. Center sicer obiskujejo različne skupine, od šolskih ekskurzij do starejših generacij. Imamo obiske iz šol, tudi vrtci pridajo šole, zanim smo tudi skupino upokojencev. Glede na samo skupino, pa glede na ljudi, ki so pač deležni obiska, se tudi odločimo, kjer procese bomo pokazali, pa na kakšno širino bomo šli. Tako da nekak probamo s tem ne motiti proizvodnega procesa, seveda. Odziv obiskovalcev je različen, nekateri obdelavo odpadkov sprejemajo z navdušenjem, spet drugi z odporom. Eni si zatiskajo nosove, drugi so navdušeni na tem, kar počnemo, tretji se zgrožajo nad količine materijala in odpadkov, ko jih imamo na centru. Na splošno pa kar mislim, da so zadovoljni, no, s tem, da vidijo, da vse en drugač gledajo potem na smeti, kot jim rečemo. Ne, Center za ravnanje z odpadki sicer deluje od leta 2004, v njem pa delujejo mehanska linija za mešane komunalne odpadke, pokrita kompostarna in linija za alternativna goriva. Na ogled Centra za ravnanje z odpadki pa so prišli tudi predstavniki hrvaškega Zaprešiča in tamkajšnjega komunalnega podjetja. Tudi na Hrvaškem bodo v prihodnje namreč morali pristopiti k urejanju ravnanja z odpadki po evropskih standardih. Obisk namestnika župana Zaprešiča ter predstavnikov tamkajšnjega komunalnega podjetja so pripravili v Krški obrtno-podjetniški zbornici, kjer si želijo vzpostaviti čim boljše čezmejno sodelovanje. Ker smo bili čisto slučajno na enem sejmu Zaprešiči, smo navezali stik z gradonačelnikom in jih povabili v Krško na ogled kot primera dobre prakse, ker tudi Hrvaška bo morala urediti skladno z evropsko zakonodajo odlaganje, zbiranje odpadkov. Gostje z druge strani meje so si ogledali proizvodne procese s poudarkom na liniji za mehansko obdelavo mešanih komunalnih odpadkov. Nisam znao da mi blizu granice u Krško imamo ovakav jedan centar koji je, pa ja bih rekao, 90% automatiziran, radi vrlo kvalitetno i sortira na vrlo kvalitetan način. Naravno, centar je veliki, on mora imati velike količine tog komunalnog otpada miješanog i ambalažnog otpada da bi mogao raditi, koliko su rekli kolege, da radi čak i u tri smjene.
Mi smo to svojo kvalitetno dobro izkušnjo in nekaj, kar smo se naučili, skušamo tudi prezentirati ostalimi. Skušamo stvari, katere smo se naučili, tudi posredno na nek način prodati to svojo. In mislim, da se vsi, kateri pridejo, so presenečeni, kako na tak mal prostora smo toliko ogromno tega naredili. In ponujamo neke rešitve, katere so sodobne, rešitve, katere tudi nova evropska zakonodaja zahteva od vseh. Kot je ob obisku centra dodal namestnik župana Zaprešiča, imajo na Hrvaškem nekoliko drugačen sistem zbiranja in obdelave odpadkov, ki pa ga morajo urediti v skladu z evropskimi direktivami. Vjerojatno će sve to skupa završiti i kod nas ovako kao što je u ovome suvremenom postrojenju u Krškom, jer drugačije ne može, mislim drugačije ne može, no međutim sad još treba samo se odlučiti u kojem vidu ide odlaganje otpada u Hrvatskoj. Vi znate da mi imamo prijepore oko toga kako bi se ovoga to rješavao otpad od regionalnih do lokalnih sabirališta. Evropska strategija na področju ravnanja z odpadki namreč predvideva prehod na krožno gospodarstvo s poudarkom na trajnostni rabi naravnih virov in ponovni uporabi surovin. Na slovenskih cestah se je že začela zimska sezona, v kateri morajo biti vozila opremljena z zimsko opremo. Čeprav zima še ni pokazala vseh svojih zob, so v Kostaku po oblaščenem izvajalcu zimske službe v občinah Krško in Kostanjevica na Krki pripravljeni. Primarni namen zimskega vzdrževanja cest je varnostni vidik, to je zagotavljanje varnosti v cestnem prometu ter na drugih prometnih in pohodnih površinah. V pripravljenosti so vse ekipe, tako delovna sila kot strojna mehanizacija. Na zalogi so vse predvidene količine posipnih materialov. Z nastopom zimskih razmer se akcija pričenja. Torej, posipanje cest se začne izvajati takoj, ko se na cestišču zazna ali utegne zaznati pojav poledice. Kostak zimsko vzdrževanje cest izvaja v občinah Krško in Kostanjevica na Krki in sicer na občinskih javnih cestah. Skupno gre za približno 560 km cest, tu je še potem nekaj manj kot 75 km pločnikov in približno 70 tisoč kvadratnih metrov ostalih prometnih površin. Sicer pa so prioritete določene skladno s kategorizacijo cest v občini. Najvišja prioriteta so glavne ceste, to so lokalne ceste in lokalne zbire in lokalne krajevne. Ko se ta del zaključi, se nadaljuje z cestami in površinami nižjih rangov. Lanska zimska sezona je bila precej neobičajna, atipična, pove Kozode. Saj je bila zima precej mila, snega je bilo bolj malo. Bila je najmilejša v zadnjih nekoliko letih. Letos pričakujemo poprečno zimo, to pomeni poprečno število sneženih in hladnih dni. Po dolgoročnih napovedih, ki so trenutno na voljo, naj bi bila zima malenkost hladnejša od lanske. Kaj bo v resnici, se bo pa pokazalo, ko bo ta zimski čas mimo. Z današnjim dnem se pričenja tudi zimska sezona na cestah oziroma tako imenovana administrativna zima, ki traja do 15. marca. V tem obdobju morajo imeti vozila na vseh kolesih nameščene ustrezne zimske pneumatike. Pri uporabi letnih pneumatik pa je v zimskih razmerah obvezna uporaba snežnih verig. V nasprotnem primeru vas lahko doleti kazen od 40 evrov ali vse tja do 500 evrov, če zaradi neupoštevanja zakona z vašim vozilom ovirate promet. Ob letošnjem Evropskem tednu zmanjševanja odpadkov so na osnovni šoli Podbočje v sodelovanju z družbo Kostak pripravili aktivnosti, s katerimi so učence osveščali o pomenu ločevanja in ravnanja z odpadno embalažo. Letošnji Evropski teden zmanjševanja odpadkov je bil namenjen problematiki odpadne embalaže in spodbujanju k njenemu zmanjševanju ter odgovornejši trajnostno naravnani potrošnji. Temu so se v sodelovanju z družbo Kostak posvetili tudi na osnovni šoli Podbočje. Naloga ali pa tema današnjega dne je zmanjševanje količine odpadkov in pa predvsem ponovna uporaba leteh. Saj, ko smo se začeli s temi projekti ločenega zbiranja, smo prvo govorili samo o ločevanju odpadkov, potem o ponovni uporabi, zdaj pa govorimo že o krožnem gospodarstvu in to je en izmed pomembnejših ciljev družbe, da poskušamo materiale, snovi, ki jih že enkrat uporabimo, večkrat uporabiti.
V družbi Kostak namreč že vrsto let obiskujejo šole v občinah Krško in Kostanjevica na Krki ter učence osveščajo o odgovornem ravnanju z odpadki. Mi smo s šolami začeli sodelovati že v letu 2001. Ena izmed zelo, bi rekel, tradicionalnih stikov ali pa srečanje ekotržnica, ki jo vsako leto pripravljamo z vsemi šolami. Predvsem so pa sodelovanje s šolami pomembno zaradi izobraževanja, se pravi, da prenašamo mi znanje na otroke in pa otroci znanje na nas. Na osnovni šoli Podbočje sicer v skladu s svojimi usmeritvami že nekaj let skozi vse leto zbirajo embalažo in ločujejo odpadke. Pred 10 leti smo že sodelovali na enem projektu Slopak, bili tudi zelo uspešni in za nagrado smo dobili zabojnike za zbiranje odpadkov v vsakem razredu, tako da smo že kar zgodovinsko gledano že nazaj zgodaj začeli s tem osveščenjem pri otrocih, tako da smo veseli tega projekta. Potem tudi, kar se tiče varčevanja same energije kot ekošola, smo ravno tako bili uspešni na državnem nivoju in tudi zmagali enkrat na tem tekmovanju. Z vključevanjem v različne aktivnosti, povezane z ekologijo in ločevanjem odpadkov, želijo otrokom privzgojiti odgovoren odnos do okolja, hkrati pa tudi otroci to zavedanje prenašajo na svoje starše. Vse, kar se otroci naučijo v šoli, potem tudi z pridom in pa z veseljem prenašajo na svoje starše. In mislim, da je vlaganje truda in pa izobraževanja na otroke najpomembnejši člen pri osveščanju, saj vse, kar se naučijo otroci v šoli, to prenesejo tudi na starše. To vrstno osveščanje je že prineslo tudi sadove, saj zavedanje o pomenu ravnanja z odpadki in ohranjanja čistega okolja vsakoletno raste. Pred leti nazaj imamo tudi očiščevalno akcijo v smislu očiščimo kraj in opažamo, da je mnogo manj odpadkov, kot pa je bilo pred leti, predvsem teh divjih odlagališč ni več in tudi, kar se tiče samega ločevanja na šoli, opažamo, da so otroci striktno držijo tega. Ob Evropskem tednu zmanjševanja odpadkov so v družbi Kostak pripravili tudi nekaj enostavnih predlogov, kako v vsakdanjem življenju zmanjševati količino odpadne embalaže, kot so pitje vode iz pipe, uporaba vrečk za večkratno uporabo, ponovna uporaba embalaže, priprava obrokov s čim manj oziroma nič odpadki ter razmišljanje o embalaži že pred nakupom izdelkov. Obnova tržnice na Vidmu je v svoji zadnji fazi in po ureditvi zunanjih površin fasade in sanitari bo v kratkem končana. Na tržnici pa že skrbijo za živahen utrip in v začetku novembra so pripravili že drugi Martinov jesenski sejem. Sejem na Videmski tržnici je bil nekakšen pozdrav jeseni s poudarkom na Martinovem, ki je na vinogradniškem območju eden pomembnejših praznikov. Tudi tematsko je tako obarvan, se pravi, da smo večji poudarek dali kulinariki in rokodelskim izdelkom, ki so povezani z Martinovim, se pravi, da to so lončeni izdelki, keramični izdelki, izdelki iz lesa. Potem pa imamo tudi zelo pestro kulinarično ponudbo, se pravi mlečni izdelki, mesni izdelki, čaji, to, kar se pač pripravlja na jesen, na zimo. Ponudniki so prišli predvsem iz lokalnega okolja, iz Posavja in Kozjanskega, čeprav si v prihodnje želijo še več razstavljavcev. To pa bo zahtevna naloga, saj, kot nam je povedal eden od ponudnikov, je na sejmih še posebej po uvedbi davčnih blagajen prišlo do usipa ponudbe. Zlasti na začetku imam tudi par prijateljev, ki smo bili na določenih sejmih. Enostavno zraven ni bilo nobenega na stojnici, ker so pač se ustrašili inšpektorjev in tega in niso prišli, so rekli, da pa se ne bojo izpostavljali. No. Tako da, ja, zihar je manj. Tokrat se je sicer predstavilo več kot 35 ponudnikov, poleg njih pa so se predstavila tudi nekatera domača društva. Na sejmu nastopajo tudi vinogradniki iz Sremiča, društvo kmetic Krško aktiv Sremič, potem tudi znane gostilne. V sodelovanju z osnovno šolo Podbočje in vrtcem Vila se je z gobarsko razstavo predstavilo tudi gobarsko društvo Kozjansko skozjega. Danes smo mi ravno za ta namen, za ta vaš praznik nabrali to, kar trenutno raste. Morate vedeti, da je gob v tem času zelo malo,
Imeli smo srečo, da smo nabrali tudi jurčke, pa nekaj teh jesenskih gob. Kar precej tega je, mislim, da je 71 vrst. Gobari so tudi predstavili užitnost, neužitnost ali strupenost gob ter obiskovalce poučili o njihovi uporabnosti. Kot zanimivost nam je sogovornica predstavila ledenko. To je pa goba, katero lahko uživaš surovo. V gozdu si veliko krat malo žejen, ne? In če imaš malo soli zraven, pa če jo najdeš, jo lahko poješ in se osvežiš. Drugače se pa ta goba je surova v solat. Martinov jesenski sejem so v sodelovanju pripravili Agro Posavje, Kostak in občina Krško in, kot nam je povedal krški župan, si v prihodnje želijo še več podobnih dogodkov. Želimo si, da bi ta vzgled, ki ga dajemo na ta način, potegnil in pritegnil še kakšne druge ponudnike, ki bi ravno tako organizirali, da ne bi bilo samo teh nekaj dogodkov tukaj. Ti dogodki pa so vsekakor del celotne zgodbe, ki bi potem občane in vse ostale, ki želijo tukaj nekaj videti in doživeti, privabili, da bi prihajali sem in da bi si tudi ljudje želeli take dogodke. Tematski sejmi so doživeli dober sprejem med obiskovalci, ki bodo kmalo imeli priložnost za ponovni obisk, ko bodo v decembru pripravili praznični sejem. Prvo novembrsko soboto so v svetu energije pripravili tradicionalne sobotne delavnice, na katerih so se tokrat posvetili oblikam in pretvorbam energije. Energetska pismenost je dan danes vse pomembnejša, zato so na novembrskih sobotnih delavnicah v svetu energije za obiskovalce pripravili nekakšen prerez skozi vse oblike energije. Energija je verjetno najbolj uporabljen pojem, a vendar toliko slabo razumljen. Izkaže se, da se vsi pogovarjamo o energiji, tudi v življenju, recimo energija, ljubezni, pozitivna energija, električna energija, vendar strogo gledano fizikalno, energija sledi v bistvu določenim fizikalnim pravilom, zakonom. Tokratne delavnice so bile namenjene otrokom od 8. leta dalje, ki so torej spoznavali različne oblike energije in pretvorbe iz ene v drugo obliko. Torej sledimo osnovnem načelu, da energija ne more nastati iz nič, samo se pretvara iz ene oblike v drugo. Moramo prepoznati te oblike energije in tole globlje razumevanje naspele do tega, da v bistvu spoznamo tudi osnove energetike, osnove delovanja različnih naprav, ne nazadnje tudi živih organizmov, kajti si v bistvu si delo po načelu osnovnega principa ohranjanja energije, ne? In ta delavnica je ravno posvečena temu. Ne? Oblike energije je predstavila gostujoča predavateljica Vesna Slapar-Borišek iz Izobraževalnega centra za jedrsko tehnologijo Inštituta Jožef Štefan. Pri razlagi si je pomagala z rampo z nastavljivo višino, vlakcem na baterije, balonom in zgoščenko ter avtomobilom na elastiko. Predstavila je tudi uro na limono, parni stroj z generatorjem ter vetrno in sončno elektrarno. Vse skupaj poskušam izvesti s pomočjo raznih igrač, ki so otrokom blizu, se pravi, da jim na nek njihov domač poznan način predstavim znanost, da jim pokažem, da znanost, da fizika ni nek bav-bav iz šole, ampak da v bistvu se z njim srečuje v vsakodnevnem življenju. Otroci so tako na bolj zabaven in praktičen način lahko spoznavali fizikalne pojave in ugotavljali, da je fizika del vsakdanjika in ne le formula na papirju. Večinoma vsi vemo, da večino vsi pride z izkušnja, fizika to ni zame, predvsem, ker dosti krat starši prenesejo to, ta občutenja na svoje otroke, tako da mi se predvsem trudimo, da dobijo neko novo svež pogled na stvari, da jih zainteresiramo tudi za ta del v življenju, tudi za znanost, za fiziko. Z odkrivanjem fizikalnih zakonitosti so ugotavljali tudi, da se energija ne da ustvariti iz nič in tudi ne uničiti in to znanje izkoriščamo tudi v vsakdanjem življenju. Gre se za to, da v bistvu se pogovarjamo o pretvorbah energije, ki so za nas koristne. Nažalost, pri vsaki pretvorbi imamo nekaj v bistvu skupe energije, ki gre recimo v toploto najbolj pogosto in končno v bistvu oblika energije, na katero pridemo, je v bistvu toplotna energija, ki gre v atmosferu, v okolje in ki je več ne moremo izkoristiti. Tako da kljub tem energijskem zakonu, ki ga je pogosto slišal z energijo, moramo zelo, zelo pametno in učinkovito ravnati.
Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, spremljali ste mesečno oddajo Gospodarski pregled. V našo družbo vas ponovno vabimo prihodnji teden, ko bomo obiskali posavske občine. Do takrat pa le še hvala za pozornost in nasvidenje.